Insej je začelo! Ja, to je bilo top! Hej, jaz sem Ana in dobrodošli v moji Guda Fuda kuhni. Vsak izmed nas ima svojo svetlo plat. In svojo temno plat. Danes vam bom pokazala, kako lahko svetlo in temno plat združite v popolno zimsko sladico. Zimska zrolada. In še opozorilo, zrolado imamo pri nas doma res ful radi, tako da imejte v mislih, da tudi pri vas ne bo na jedilniku samo enkrat. Tole je seznam vseh sestavin, ki jih potrebujete. Začeli bomo z zunanjo temno plastjo zrolade. Najprej v steklenico do finega zmeljemo 450 g piškotov in jim potem dodamo še 2 deci pa pol riževega napitka. 150 g kakao v prahu, 6 žlic javorjevega siropa in 8 žlic domačega ruma. Potem pa vse skupaj zgnetemo v temno čokoladno maso. Tole je del, ki bo tudi poskrbel za mišice. Gnesti je namreč treba kar nekaj časa in na koncu postane masa res ful gosta. Pomoč vedno prav pride. Maso zdaj na peki papirju sam še natanko razvaljamo in jo oblikujemo v pravokotnik. Za svetlo plast pa ne rabimo mišic, lahko jo preprosto zmiksamo z električnim mešalnikom. V večjo posodo damo 140 g masla sobne temperature, 4 žlice kosmiča s sadjem, 120 g kokosove moke, 2 žlici ruma, 2 žlici kokosovega sladkorja, 2 žlici arašidovega masla in še 2 žlici javorjevega siropa. Svetlo plast zdaj samo še razporedimo po temni in smo že skor pri koncu. Zrolado potem sam še zrolamo. No, vidite, če naša svetla in temna plat sodelujeta, lahko nastanejo res lepe stvari. Zdaj pa rolado samo še za nekaj časa postavite v hladilnik, zato da se strdi. Hvala vsem, ki ste video pogledali do konca. Če želite pa še več mojih video, pa itak vete, kaj morate narediti. Subscribe pa like. Se vidimo naslednji mesec. Čau! Thank you.